se in dejansko se je pokazalo, zdaj ogle samo je že tudi izredno alkalno, se pravi fest ima viski pH, bazično je, tako da ga uporabljamo recimo pri rastlinah, ki imajo živi naš, ko naj bi tako tresti, ko sem se samo tresla. Da imamo rastline, ki imajo rode kislo, kot so borovnice in podobno, tam trebe malo mogoče malo bolje skromno, ko ne dvignemo preveč pH, ko oglje ima pH tam okoli 12. In mogoče v tom smislu trebe malo pozornosti ali pa malo tako več gozdne zemlje, ko se to uravna. Te pa ena še stvar, ki smo jo ne omenili, se pravi zdaj to oglje, ki ga pa ga držim v roki, to je pa nastalo s postopkom pirolize. To je recimo tako, so včasih oglarili, ampak zdaj se pač več ne oglari, zdaj se smatra, ka oglarjenje ne je tako energetsko in okoljsko najbolj učinkovit proces, ampak se v bistvu proces vodi tak, ko se tudi tisti plini, ki so pri oglarjeni šli v, tisti se zdaj zbirajo kak sintezni plini, pa so v bistvu pogonski plin, pa se lejko iz tistoga tvori elektrika, hkrati pa ostaja oglje kak nekši stranski proizvod pri tvorbi elektrike oziroma energije iz toga in te je takšen droben pride v, zato ko je sam proces tak vodenem. In večina, mislim, mi smo preizkusili, mi smo se povezali s kar dosta temi proizvajalci piroliznih peči in tudi teh, ki v Sloveniji že delajo elektriko oziroma oglje na pirolizo in je tak, eni so odlični, eni so katastrofični, to je fejs je odvisno, kako se proces vode oziroma fejs je pomembno, kako konstantna je temperatura pri tom procesu pirolize. Zato, ker načeloma tako so oglarili, tam so temperature bile precej konstantne, ne? In tam je ne bilo nobenih težav, zdaj pa pri teh sodobnih procesih pa kelko obok še so načeloma vodeni, telko več pasti se venamajo. In pri teh pečeh, če temperatura zaniha samo za 2 stopinji, se namesto teh sinteznih plinov, ki so energetsko bogati plini, pa so super, začnejo tvoriti pahi pa PCB, to so pa policiklične aromatski ogljikovodiki in policiklične aromatske spojine, te so pa precej slaba novica in teh smo kar dosta zaznali v različnih teh oglih od različnih proizvajalcev po Sloveniji in te definitivno si ne želite spraviti v tla, te so pa precej slaba novica, slabo se razgrajujejo in nikakor jih neščemo imeti v tleh. Tako mi smo kar dolgo časa njucali pa preizkušali pa, oh, kako se mi fajno krasila nohte. Dolgo smo iskali, ko smo našli ene parka, pa res imajo te proces pirolize in samo temperaturo tako vodeno, ko res ne nastajajo nobeni pahi, PCB in ogljikovodike, mislim pač te policiklične ogljikovodike in ko so brez packari in te pač te, s tistimi mi smo te nadalje delali in začeli proizvajati te produkt. Tako. Kaj pa, na primer, če moš ti eno toplarno, ne? Zdaj, tam imamo oglje, ki je pa stransko produkt. Kako bi primerjal? Analizo poslati. Ko? Ikema. Ikema je ena meetup in glavno to so. Ne lezok tudi dela te, ampak mislim, ka te Ikema še nekako najbolj ugodno in ka pomerijo te PCB je pa veliko vodike, ker či so brez toga, te je super. Te je to res ena boljših stvari, zdaj, večina jih ne ve si, večina od teh so energetiki pa električari, ne, in se ne vejo s tega, kaj začeti in ponovaj nekam zakapajo, tako, ko se znebijo toga, ne. Jaz ga dobim tam na en kubik na tebe, pa tam leži in reče, če se pele, se ne, nimamo samo problema s tega. No, evo, točno tako. Zdaj, če je tako, mogoče tudi pogledati, kako imajo, kako skrbijo, no, zato, da nekatere zdaj te malo sodobnejše imajo že prav tako naštimano, ker če jim zaniha temperature, se jim kar sevke prevgasne. Če imajo tak, te si kar že na varnoj strani, ko nema, ko njim v procesi temperatura ne niha fest. Te starejše peči pa je, mislim, pa je to tako pač, kako už to sam pazi na to. In ena od super stvari, ko se dogaja, da začnemo v tleh uporabljati, znači, ko zdaj pa malo tudi rozo, dobro. Jaz sem za dosta obijena zaenkrat. Eti, malo si se pa ta si pavila.
Ja za to. Pa za to. Pa za to. No. Če bom ugednico, lahko se moja sposobi. Na tam malo tresi, gledaj. Malo še koga drugega obogateš z ugljem. Je pa tako, da začnemo v tla dodajati oglje. Poleg toga se pravi, ka mikroorganizmi začajo dobivati habitate, pa ka malo proces čist drugače steče, se pa je pokazalo, ka se zača zviševati humusna bilanca, kar je tudi precej neobičajen pojav, ka če gledamo v sodobno kmetijstvo je to, ka humusno bilanca z leti pada popolnoma normalna stvar in samo se keraš, ka ti ne da preveč spadnila. Ne? In tla v bistvu zgodovina, če pa zdaj pogledamo še podnebni aspekt toga, ne, si se ukvarjamo z klimatske spremembe, pa pa konec sveta, pa zagrevanje, pa tralala. In eden švicar, ki je, prej ste veš le moj vadno, eden švicar, ki se že dolgo ukvarja z ogljem, je prav zračunil, ka če v oglje začnemo dodajati Če v tla začnemo dodajati oglje, se njive same oziroma te površine spremenijo v ponor ogljika. Se pravi, ko začnejo shranjevati več ogljika, rastline ga seveda v srkajo in samo oglje je tudi zelo trdno vezan ogljik, ker je nikoli ne da vdiš v zrak. Zato je tako trdno vezan, a je oglje približno 300 do 500 let ostane v tleh, da je gnok noter dano. To je ne nekaj, ki bi trebalo vsak šo leto noter davati. Ne? To gnok eno površino zbereš, tisto daš in si načeloma za svoje življenje upravo to dodajanje. In zračunil je, ka če bi samo 10% vseh obdelovalnih površin, ko se za pridelavo hrane na sveti uporablja, vgradili oglje, bi postali ne samo oglično neutralni, ampak celo negativni. Ka bi ta tla začela shranjevati toliko ogljika, ka bi samo s tem ukrepom pravim, cela naš planet postal oglično negativen in začel shranjevati več ogljika, koga pa v obliki CO2 sproščamo z vsemi svojimi dejavnostmi. Tako to je tudi eden fejst pomemben del, da začnemo to uporabljati oziroma s tem ravnati pa dodajati, ker delamo resen dobro tak za tla, kak za podnebje, pa za rastline. Da so pa te začeli analizirati, kakšne rastline oziroma kakšno hrano pa mi pridelamo na tleh geje, je dodano bio oglje, se je pa ugotovilo točno to, ko smo prlej na začetki sem omenila, ko so ugotovili, ko se je spremenilo zadnjih 50 let, ko je to, ko, ne vem, v slovenščini še nekšnega pametnega izraza za to, ampak v angleščini so kar dobro skovali nutrient dense, se pravi, ko je hrana, ker je puno hranil. Se pravi, ko je največ to samo stiropor, ker izgleda kak jogurt ali pa paradajz, ampak ko to ima vse tista hranila, se si že znate, če po zimi ali pa niti ne po zimi, zdaj že tudi včasih, kupite v supermarketih sadje pa zelenjavo, ko lepo zgleda, včasih celo zdaj že diši, tega pa vgrizneš, pa nema okus po ničem. In to je zato, ko naše brbončice so prav naštimane, mi v kak okus zaznamo kombinacijo mineralov in vitaminov, in če toga nega, mi ne zaznamo okusa, ne? Tudi če to zgleda kot jagoda ali pa pač zgleda kot paradajz. Ne? In to je ta ključna sestavina, da mi začnemo gojiti, ka tudi ta